Vleko se o strani šihta, dimče zmer mi pluča gifta, ni stvari da ne boli me, usedam se, flaša primam sline, kad će natočam panorinam da se umijem, friso sran, ma zažgan krval komovcin leva dlan. Da dan je ko pregled bil, težak za preživet sil, vesel da sem doma, da lahko ksihci svoj bom spet mil. Zgonan ko pas, drgneš mir še izpod pajske, speram si sledove žajfe, vstanem samom si dve antle. Sveže se obrišem, ležem se na kauču, zdihnem. Zgonek stara kurba, samo seb se smilem. Ležim, dam zlom nam nepremičen. Kastr pozabljen se, kar kriška, da ni moj. Vse me žge in kar ne neha. Pol pa spomnim se na svoje fotra stara in še druge, ki so težak kruh si rezal, še pred časom stare juge. So plac smel za udarnike, prezira so lenuhe. Generacije vzgajene, v ptalarju preškane juhe. Zdaj delam muziko, album delam. In delam v rodarstvu. Pač v tem bo tema, pač eno pesem delam. Ja. In bi dal, in bi te posnel in bi dal vložke noter malo. Že snimaš? Ja, ja, sem pogovarj se, noč tako. A, pa boš dal vjel noter. Zdaj ne vem, kako bi jaz lahko začel. Te stvari, ne veš od začetka, ne veš od njega konca. V 20. sem šel te prvi se začetom. Potram sem šel, sem tisto tvorbo težko nesel, je bilo na 25-30 kil. Poršla noter tiste municije, jedni so šli na Terezi noter, jedni so šli na Brereščo. Noter kriz bi je dost previden, da ti se podpore, kot bi bilo včasih tukaj nevalno, če bi se kaj spetil, to predstavljuje. A si videl že kdaj, ta prave knapuske šape, k se dobijo tam dol, kaj stažka prideš do sape. A si jih videl že kdaj, ker kmalo novih več videt, ker deco takih ni več, enega to vsak more odidat. A si videl že kdaj, ta prave knapuske šape. A si jih videl že kdaj, ker kmalo novih več videt, ker deco takih ni več, enega to vsak more odidat. Preden spomin me zapusti, ka baba, ka se skon in vara, bom zapisal delček zgodbe od starega fotra. Okol 18 je štev, ko zemlja stara trda votla, hotla je ta prvič svabet ga upekla kotla spodi. Kumarati so še čik, ta zadnj prej pržgal na ohodi spodi, niso smel kadit. Razfuka loh metan, bi ki stoletja skrit v jam, je čako da pokvar tvoj dan. Ti fanti mladi, umrl mnogi, preden sploh zažvel so, da prežvel familijo bi svojo edin želel. So pa je vsoda taka, da vzame tudi kjer zavzetni. Vem, mogoče je presmisla, ampak pesmi, da iste večni. A ta reko je, kako še don se spomne na mladeniča. V jamo nov je pršu, delo ni več kakor teden dva. Pršlo je do far bruha, mlad bil neizkušen. Umagan se znov kam, za zmeri pust v svodi dušo. So truplo mlado nesel ven, kot noge prejše. Vsak je vedel, da je te lepo te čaka. Boba kom iz vojske pršel. Pa se ti štempli na vsakem koncu, ona dva sta, da bo ta postala stojte, je pes, pa kam je gor, pošel, vrgel, pa sam tukle sta imela tam peska gor, pa si jih je zadušili. Nekrat so se počakali, da so jih skopali, pa zrejtali, pa smo bili zvečer čistih, jedan pred druge. A kva, iz vidika spoštovanja ali kva? Zdaj, to bi pojem, kje ti nadvoriš, če pa tega ne bilo, ko je pa škoda, da jo imam. In pa se jaz bom prtežval, da imam na šihtu težek dej, eh. A si videl že kdaj, ta prave knapuske šape, k se dobijo tam dol, kje stažka prideš do sape. A si jih videl že kdaj, ker kmalo novih več videm, ker decov takih ni več, enega to vsak more odidat. Janika od medveda, žile so k kabli, deci taki čas pod zemljo so kupal k bagri. Globi gre, bolj uroče je, hrbet kriv izbočen je, prešvican, premočen se bi prtužval, a noče, ker so kumarati notr z nem. Vsi v istem šahtu, ubija in duši iz dnevo danih isti prahtu. Prav jo tu, če buh obstaja, srečo ga ne boš v jami, tako da bob je tuk izpod, so prepuščeni sebi sami. Kumarati držat skup, morajo stati in obstati tudi
velika smrt zagrozi, je treba kurac jo poslati. Zdaj pa dosti špasa, zgrabi kasa, šafri zaj brigasa. Po fili hunde, kad če 200 letih delovska je klasa. Čepraj si da stoji, na sihrci poglej za plaman. Upi da se kaj ne vsuje, da še babo kdaj objamaš. In ka prideš jih ta konc potih, vsak je mal hvaležen. En da gre na peral k bab, drug le tuk da mal se uleže. Besel cifre kaj ko treba, lampe dal, v lamparno cvote. Besel gor na ketno sprat prahu se uvaš havo. Ni ba havo slišat, vem njim za bogatstvo je vse eno. Ker najslajši kruh je tiska človek, zasluži ga pošteno. Delu si delu, da boš kaj naredil, da boš ti ven spravo, kar imaš, kukar moš, da boš kaj zaslužil. Vsi bili velik nor, je pa malo delo. Kada ne zna delat, pa to ga ne maral za zraven. Starejši dali sem bil vater tudi, z ga mogel uvovat tudi, da ti na svet dal, pa za nazaj ali pa na... Ali pa to, pa smo največ v gostilni, se pa naredi račučil. Rekl gostilni, če rekel, je znam vse, kaj je v jam se naredi, se zmeram govorila. To bi še enkrat, če bo še enkrat mlad, pa mu zmeral še enkrat urodnik. Prec. Se pravi, ti je bilo težko, ampak bi še enkrat udelat. Še. Težko mi zanija. Ko pa med vojno, ali bil tvoj oče, ne, je bil minerc, ali kaj? Morc. Pekota. Potar je bil skozi teht in te sjezek je skozi držal in to mu je najbolj pomagali. So šli za hrano, na zasedno padli, potar so po glavu udarili, umotili, pa ujeli, pa v nov mest. Pa mi je tudi njih pa to da nas povedali, da sem da se podobno trajbat. Kaj, da bi govoril o tem ali kaj? Ja, za kva ne? Ne smeš več, tudi v rodarstvu je bila tajna. Prišla je druga velika vojna, kverk zasedl, zdaj so švabi, ker so nucal kolem, nucal da, kovali so orožje, so pod jarmat hotel knabe, ampak to ni bilo mogoče, tlako člok še lok zamenja, a ne mor zamenjat kože, odhajali jih iz jame, itak vse več je v hoste, med drugim tudi pradet moj zaminirat, bil je moj staravu, a da je do koloniji bila je ena mati, ki je zarad vojne mogla vse sinove pokopati, ni zadvigovati prah mi iz pretekle zgodovine, mine, ampak tistim padlim fantom slava naj nikoli ne mine. Sedem 40, 46, ja. Takrat je najbolj manjkali ljudi za rodarje. Takrat pohranjeni bil. A zajtr, kje je to kdaj? Ne, nikoli, če se bi udarnik, najboljši številik je tuk, tega presečka smo mogli narediti. Pa če si bil dobre, če smo vmes plavga naredil, ali pa če si kaj, se ti pa premo kozili in udarnik nismo. Bedna vojna šla je mim. Kar bluje, pač bluje, na mestu starga debla rastlo, mlado zdaj drevuje. Sem težko je začet gradit, ka folku krul želodac, takrat odraso dec je tehto, dokad dons poprečem pom. Sen so kipla krizca, da v prihodno šli bi laže, udarniki so zdravja dal, oblast pa faco laže. Škal udarniški pro bono, da zgradil bi novo skupnost, zdaj predstavli dons in ulce, ka za druge šel bo v lukno. Tud, če niso bili siti, ostal so močni in tihi, za pičke, ka so slabiči, so bili ga itak se niti, že dec je neki sposoben, bolj mora to tudi storiti. Tako so postajali vse bolj močni, kamniti, plemeniti plemiči, ki pravijo, da modre krvi so plemenitosti, ka DLD premogli zame niso. Zakar niso skriti ugodja, vsa gospoda preležerna, ne premore skup časti, za udarnika sem enga nit poštenja, odrekanja, s človekom, ki beseda težka je za celega šleparja, pogodb ne rabe sklepa, da beseda bo izpolnjena, a v gobc ti bo povedu, če se hodu ti bo šlepat na trudu žulih drugih. Lohka zgrda, če ne zlepa, a kaša pa tako žge je tkuku, strela iz neba, da še žlahta ti bo šepala, ker kumarat bo crkno prej, kad pred krivico odneho pa, če se v šahto plas, ne bo pa kleče plazo za drohle, podle, izkorišče valce, s pestjo ožgal po takih, tu če sploh še ni imel malce. A veš, kaj bila ta stavka leta 58, kaj sem rekel? Takrat smo bil v jam tudi. Ja, kaj, ste zmagali to stavko, kako je to zgledal? Ker je bila večina, je bila zmaga. Pol sem mogel se podpirati, da bo vsi dinarje dobil, ne bo leva, ne bo desna. Ja. Pol ste skup držali en za drugega, kako je treba? To se mogel, se smo bili sosedje, da je tukaj pa prav kamarov.
Bilo je leto 58, ljudje režimu pisnili so tudi če krivica sreča so se raje skril pod mizo. Knabi pa kot to kot prej, polven kurac smel so tega, da crkuje je v prahu do poslednjega tudi dneva. Da deli se deva nepravično tist, kar jim pripada. Kurcem z lažnimi medaljami je vsem, če narod strada. So razlike dal na stran, srca dal na plano skup. V bran človečnosti osnovne tvegali so glave tudi. Stavar proizvodno niso zajbra rajdar kaocal industrijo v jugi zmrznal, ker krval so kolem noca. Niso jebal mestnih srajc niti kurčevih občinarjev. Hercinav jo šahlal, dokler nam ne dajo dinarjev. Režim je hotel vojsko upred pod lastnem folko, da bi zihr snot v jami plamen hiter obmolknu, pa je štrajk šel dober čez. So nažrl se ku prasci, udaral enega plavga in spet se spodi znašli. Skup ste držali, tako se ti zdi, da ste skup držali med sami. In tudi smo mogli, tudi v gostilni, da se kakor so učimo biti človek prekem človekom. Pošten, pa nismo več krt, pa to. Varo pa da kjerem v Prado. Vede enkrat šofeca v Prado. Kurba, pa po noč. Pa še jih dal tisto šnemogo, ki je vodo zalivala noter z materijala. Glihke je dal, da sem presisten bunker bil, mrzel sem, vse je dal noc za cajetnike pa noter. Pa sem pa rekel, šta je gre, se je ko malo pred bom šel gledat in kurba smo ga dobili. So ga tukaj presjepli, da je... Aj, ker so ga dobili, so ga nagarbali. Nečuš na šiht. No, ne rečem, da v jam so sem poštembli in dobričine. Ldeji se posod te bojo probal prelisiče tle. Da faulast in hinavc med knapi zdržu dolkni. Ne morš urat okoljih vozat, ustal ne bojo dolže. Skrado si jih faso iz kompanije bil izgnan si. Če si žejem bil palačan, vse kar imel so sami dal. Bi niso maral, če si škrt v brekvov si ali pa špecu. Ali pa da si taka kurva, da na drugih rabce švercu. Če te štuk je kolma trofov in še zmer si brzo vest bil, pa si javsko da boli, kad zagot schizi na tapet bil. Pozab na leka dol, za muke grenak si kofe popil. Za jes so imel bolj mal, pa vse so zmeri šiht naredil. Živel od cimrih takih, da ldem se do nas fukal. Še moj fotr žabe kula vorjo, se je umil v kruha. Enkol prebajca dost bilo, izraz ki to najbolj pozame. Proletarski težki post, zdaj pa dost bo. Jam na nje v jam, rekel bi ustareli hajeri. Treba je težkoni, mi smo tega bili navajeni, razvajeni. Merkusci naj se snobom raje smilijo, zajest ni bil velik, prijateljstva pa ubili so. V častle niso zgubane, te šape polne žuljev, ne bi menil tega nkol, ne bi za pest polno draguljev. Pa kva če zdravje fuka, če znuce nas so pluča, garal smo mi zato, da laži lajf bo od unuka. Pa kva če sklepi mi, ka ajzen ponske glajze cviljo, hrtenice smo frderbala, po konc držal familijo. Čo sek obstaja mine, čas nekje bo naša večna raj. Preprost bo nasen knap, kada bi pizda bil poprečna. Raj imam kumarata enega, kukar bataljon teh snobov. Šlukam flašo vina z dim, raj kada pijem z grajskih sodov. Raj sta pravo osebo v bednem cimri, se smejim iskreno. Kada čakam v graščini, kdo mi strupo da v skledo. Človk pokaže se, ka stiska je, ta prav še bolj te stiska. Kse pokvarjen pa proda, te zapusti med noge stiskare. Ta prav bo stal v bedi s tabo, drug prodov te za pohle. Lepi na pretek, sem kameratu srečo takih, ki pred kroglo zame šli bi. Jaz pa tudi bi za njih, vem da radi rekel bi. Bli so drugi časi in so cajti bili drugačni. Ljudje so zmer bili pizde, sem do šahtu taki odpadel, kot oktobrsko so listje. Za vse, ka pa kupičo material na mest vrline in zarad lastnine mislijo, da njih odrek smrdine. A vsak po tihem jame črne slejka prej boji se. A si videl že kdaj, ta prave knapuske šape, k se dobijo tam dol, ker stožka prideš do sape. A si jih videl že kdaj, ker kmalo novih več videt, ker decov takih ni več, enkrat vsak more odidet. Veš pop vsaki lajf na puf, tud lepota blišča mine, a veličine knapustva ne menja nič na svetu zame. Ker nam črna jama dala je velik, med tem, ka drugim lahko le še vzame. Tist, ko je zastopil, srčno in srečno pobje.